na Rihpovcu v občini Trebnje že vrsto let deluje Društvo za napredek Hribovec, v katerem se trudijo, da bi v kraj prinesli čim več dogajanja. Zato vsako leto medse povabijo ljubiteljske slikarje, ki ime vasi ponesejo po vsej Dolenjski. Tako so tudi letos, še preden je začel veljati vladni odlok o prepovedi zbiranja ljudi in organizaciji prireditev, pripravili tradicionalni ekstempore ob upoštevanju vseh takrat veljavnih priporočil Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Želimo, da se nit ne pretrga, da se drži naprej. 17. dobivamo in to je velika zadeva za vas pa sploh. Povabili smo klasično sestavo novomeške upokojence, tudi Trebanjsko društvo je povabljeno. Letos je udeležba skromnejša, 9, mislim, da jih je zdaj le tukaj, ampak tudi to je nekaj. Važno je, da ostajamo, da držimo skupaj in gremo naprej, ne glede na situacijo. Ljubiteljskim slikarjem je na Rihpovcu všeč, ker je sproščeno vzdušje, se pa preveva dobra volja. Poleg tega pa se v ta košček Dolenjske vračajo. Iz ene v bistvu tradicije, ne, je že to ne vem kater po vrsti ta ekstempore, drugič pa če si ljubitelj slikarstva, ne, recimo je to en izziv, ne, recimo zmeri nekaj novega, ne, in v bistvu nadgraduješ svoje znanje. Prav na vseh 17 slikarskih srečanjih je sodeloval Franci Urbančič, ki ga navdušujejo prijazni domačini, pa tudi številni zanimivi motivi za slikanje. Tule je ena stara kašča, že dole v Vinku, pa bi jo rad naslikal, ker ne vem, koliko časa bo še trajala ta kašča, ker sem nekaj slik naslikal, ker je tistega ni gor, ne. Tukaj je en spomin na staro, jaz sem pa tudi tak, da imam rad stare stvari, nove, ne gledam rad, ne. Ta naselja nova in vse skupaj. Meni je lepše nekaj starega, ono, čisto tako narejeno iz prirodno in to vse skupaj, ko so včas delali, naredili. Namen teh ekstempor je nekako druženje. Ne? Vas mora nekako živeti, nekako moramo ljudi skupaj dobiti. In temu cilj je, mora biti nekaj prireditev. Ne? Vsaka prireditev povabi. Ne? Drugo pa tudi širše, evo, če gledamo slikarje, imamo z novomeške sekcije, če bi bilo boljši pogoji, pridejo s Trebnjega posamezniki, ne? In spoznajo Rihpovec. In tako se malo šir vas, ne? Šir ime Rihpovec, ne vem, prepoznavnost tudi nekaj. Ne? Na ekstemporu nastala dela bodo na ogled v hiši, ki jo ureja društvo. To je velik projekt, ne? Ampak največji problem je bil tudi vremenske nevšečnosti, ne? In zdaj smo to rešili. Tudi če nas drž dobi noter, po zimi nismo imeli nič, se zdaj v hiški družimo. Tako da počasi ne bi postalo to neko vaško središče. Središče za mlade in starejše. Sicer pa v društvu v sodelovanju s krajevno skupnostjo skrbijo za vzdrževanje cest, redno imajo tudi krajevne zbore.